Živjo, ta video je namenjen vsem, ki govorite ukrajinsko in se želite naučiti osnovnih slovenskih fraz in obratno, vsem, ki govorite slovensko, pa želite spoznati osnove ukrajinskega jezika. Mislim, da nam lahko to olajša stik in ponudi še lepšo dobrodošlico vsem, ki prihajajo v Slovenijo. Z mano je tudi Sofija, ki bo pomagala z ukrajinskim jezikom, jaz pa bom večinoma govoril slovensko. That's the plan. Živjo, Sofija. Vsem privit, živel sem. Sorry, vse to hočemo. Vsem privit. Vsem privit, živel sem, jaz sem Sofija. Super, najprej te bom prosil za pomoč pri najbolj univerzalni frazi za učenje jezika. Kako se reče? Jak skazati. Kako se reče? Dobro, jak skazati. Midva se dejansko ne poznava, javila si se mi prek neta, moji prošnji, tako da hvala za to. In mogoče lahko začneva točno tu. Spoznavanje in predstavitev. Znajomstvo, ta prezentacija. Spoznavanje in predstavitev. Jak skazati, živjo, kako ti je ime? Privit, jak tebe zvati? Živjo, kako ti je ime? Privit, sem se zdaj že naučil, to pomeni živjo. Jak tebe zvati? Kako ti je ime? Okej. Zdaj moramo pa odgovoriti na to vprašanje. A boš ti? Mene zvati Sofija. Moje ime je Sofija. Dobar, zdaj pa. Jak tebe zvati? Kako ti je ime? Mene zvati Nik. Tak. Yes, moje ime je Nik. Jak skazati, star sem 30 let? Meni 30 rokov. Star sem 30 let. 30 rokov. Dobro, kako pa štejeva? Ena. Odin. Ena. Dve. Dva. Dve. Tri. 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 Štiri. Četiri. Štiri. Pet. Pjet. Pet. Šest. Šist. Šest. Sedem. Sim. Sedem, osem. Visim. Osem, devet. Devet. Devet, deset. Deset. Dobar, deset. To so bile enostavnejše. Tukaj pa se bo zdaj po mojem zapletlo, ker se v vsakem tujem jeziku. Jak skazati enajst? Odnajset. Enajst, dvanajst. Dvanajset. Dvanajst, trinajst. Trinajset. 13, 14, 14, 14, 15, 15, 15, 16, 16. Zdaj bom pa Joker je vložil, 17. Ja, kar dober. Ja. Zapomnil sem si, da je 7, sim in potem 17. Ja, super, okay? Tako. 20 je? 20. 20, 30. 30? Meni 30 rokov. Tak. Yes. To bi 30 rokov, tak. Meni 30 rokov. Jaz sem star 30. Jak skazati koliko? Skilke. Koliko? Skilke ti rokov. A je prav? Skilke to bi rokov. Koliko let imaš? Ja. Skilke to bi rokov. Okej. Meni 30 rokov. Ne, čakaj, tebe sem hotel vprašati. Skilke tebi rokov. Meni 17. Jaz sem 17. Stara sem 17 let. Ja. Mislim, še enkrat ti si 30. Ja, seri. Meni 30 rokov. Jaz sem star 30 let. Vse sem zamešil. Jak skazati, koliko je ura? Kotra je godina. Koliko je ura? Kaj pa, jak skazati, koliko to stane? Skilke koštuje. Koliko to stane? Skilke koštuje. Okej, to lahko povežem s kakšno sebi znano besedo. Kaj pa, kako še lahko uporabiva besedo skilke? Koliko? A imaš ti še kakšno vprašanje? S koliko? Meni zdaj se še ni. Meni se zdi, da ne. Okej. No super, to je dobra istočnica. Kako pa rečeš, jak skazati ne? Ni. Ne. Ni. To me spominja na The Knights Who Say Ni. To so vitezi, ki rečejo ne. Ni je ne. Jak skazati ja? Tak. Tako? Ja.
Ja tak. Je tak. Ja. Ne, ni. Ja. Tak. Ja. Ok. Tak je ja, ni je ne. Vse je podobno. Zdaj vam pa še en seznam koristnih besed. A ga lahko preletiva in prevedeva? Seveda. Koristne besede. Koristni slova. A super, še mi, ko si prevedla. Dobro jutro. Dobroho ranku. Dobro jutro. Jutro? Ranok. Kako? Sklanjaš dobroho ranku. A, okej. Okay. Ker nekomu rečeš dobroho ranku. A, želiš mu dobro ja, jutro. Ja, ja, točno to. Dobro jutro. Dobroho ranku. Dobro jutro. Dobar dan. Dobroho dňa. Dobar dan. Dobar večer. Dobri večer. A, blizu. Dobar večer. Lahko noč? Na dobranič. Oh, lahko noč. Na dobranič. A je to slučajno kot na dobro noč? Ja. Ja? Ja, želiš nekomu na dobro noč, na dobranič. Upam, da boš lepo spal. Na dobranič. Mm-hmm. Lahko noč. Kaj pa dobrodošli? Laskavo prosimo. Wow. Dobrodošli. Laskavo prosimo. Ne. Dobro ti gre, ja, super je. Še enkrat. Laskavo prosimo. Dobrodošli. Hudo, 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 hudo. Kako pa rečeš hvala? Dякую. Дякую. Uh-huh. Дякую. Hvala. Prosim. Будь ласка. Prosim. Kako pa rečeš, če ti jaz rečem, ne, če ti jaz rečem hvala, pa ti rečeš ni za kaj. Nema za što. Ni za kaj. Se pravi, recimo, da sem ti jaz glihkar nekaj pomagal, ne, ti si mi glihkar pomagala, jaz rečem дякую. Nema za što. Oziroma, hvala. Ni za kaj. Carsko. Vse imava, vse veva. Ti si super. Ti prosto super. Ti si super. Kaj pa oprosti ali pa oprostite, tako kot če bi rekel pred vprašanjem. Recimo, oprostite, koliko je ura? Vibačte, kotra je godina. Oprostite, koliko je ura? V redu. Kaj pa, če hočeva to opravičilo bolj v rabi dejanskega opravičevanja, se pravi, če se hočem res opravičiti in ti reči oprosti? Imamo bolj tako oprosti, meni je žal oprosti, meni duže škoda. Oprosti, oziroma žal mi je. Meni duže prikro, meni duže škoda, isto. Uh-huh. Meni duže prikro, meni duže škoda. Oprosti, pa žal mi je, ali pa se upravičujem. Hudo. Ok, zdaj pa recva, da se zagovoriva in se jaz izgubim. Oprosti, ne razumem dobro ukrajinsko. Vibač, ja ne duže dobro razmavljajo ukrajinskojo. Oprosti, ne razumem dobro ukrajinsko. Ali pa, a lahko poveš počasneje? Možeš, bud laska, skazati povilnejše. A lahko poveš počasneje? A lahko poveš še enkrat? Možeš, bud laska, povtoriti. A lahko poveš še enkrat? In zdaj, ko prideva do konca in vidiva, da so se čist zgrešila, oprosti, ne razumem ukrajinsko. Vibač, ja ne razumiju ukrajinskojo. Oprosti, ne razumem ukrajinsko. Oziroma, vibač, ja ne razumiju ukrajinskojo. Vse je dobro, vse je v redu. Okay. Razumiju slovenskojo. Ja. Dejva to zavrteti pa zdaj za slovenščino. Se pravi, ti povej v ukrajinščini, jaz bom pa prevedu slovenščino za slovenščino. Vibač, ja ne duže dobro razmavljajo slovenskojo. Oprosti, ne razumem dobro slovensko. Možeš skazati trohe povilnejše. A lahko poveš počasneje. Možeš, bud laska, povtoriti. A lahko poveš še enkrat. Vibač, ja ne govorim slovenskojo. Oprosti, ne govorim slovensko. Okej. A bi lahko rekel, ja govoruju ukrajinsko? Ukrajinskoju, sklanjaš. Ja govoruju ukrajinskoju? Ja govoril ukrajinskoju. Ja govoril ukrajinskoju. Super, ja. Yes, tak. Yes. Tak. Ali pa džakuju. Nema za što. Mislim, da so obdelala nekaj pogostih in uporabnih izrazov. Za konec vam pa še en predlog. Mene se zdi, da sta slovenščina in ukrajinščina včasih kar podobna jezika. Mi lahko serviraš nekaj naključnih besed, pa jih poskušam prevesti v slovenščino? Seveda. Parasolka?
Rasolka. A je to dežnik? Ja. Kako? Ja, ena slovenska ljudska pesem govori o parazolu. To je ena stara beseda za dežnik. Parazolka, dežnik. Ja. Ok, ajde, daj še kakšno. Pančohe. Pančohe. To je pa spanje. Ne, ampak mogoče blizu tam nekje. Odeja, ker greš v pančkanje, ne. Ne, tam od spodi. Pančohe. Ne, predam se. Nogavice. Nogavice! Še enkrat kako? Pančohe. Nogavice. Dobar. Snidanok. Srečanje. Probo sem. Zajtrk je. Kako? Snidanok. Zajtrk. Dobar. Polunice. Polunice. Pika polonica. Ne. To je jagoda. Kako? Jagoda, polunice. Jagoda. Lahko bi bila tudi lubenica, pa ni. Kako pa je lubenica? Kavun. Kavun. Ja. Lubenica in polunice, jagoda. Ja, ne, čakaj. Lubenica je kavun, polunica je jagoda. Polunica, jagoda, lubenica, kavun. Ja. Dobar, dobro, evo, sad je znam. Daj mi še eno za konec. Najtežjo, ko jo imaš v rokavu. Filižanka. Zdaj bom več ugibov bom imel. Parižanka. Ne. To je ena. Uležanine. Ne? Filižanka. Ok. Filižanka kave. Kako? Filižanka kave. Usedlina? Ne. Ne, filižanka kave. Kava. Ja, znači mi to več. Skodelica kave. Skodelica kave? Ja, filižanka kave. Še enkrat? Filižanka kave. Skodelica kave. Noro. Veš kaj, to je super podoba za zaključiti, ker vidim tole gospod skodelico kave. Hvala, Sofija. Pa v bistvu sem se kar neki ukrajinščine naučil. Upam, da bo to pomagalo tudi vam. Bodi si tistim, ki se učite ukrajinsko, ali pa tistim, ki se učite slovensko. Lahko spodaj v komentarjih izmenjate kakšne besede ali pa mnenje. Sofija, džakuju. Ne mazeš, čovnik. Yes.